Kot ekonomist in svetovalec v Evropskem parlamentu redno spremljam, kaj se dogaja z ekonomsko krizo. Vidim, da se veliko govori, premalo pa naredi. Naj predstavim svoj pogled na krizo. Ekonomska kriza je v svojem bistvu kriza vrednot. Poštenost in delavnost je zamenjal pohlep, ki je gnal bančnike in druge, da so si prilaščali dobičke, tudi fiktivne. Vlade pa z regulacijo tega niso zaustavile. Kriza v Sloveniji pomeni, da bomo kmalu imeli 100 tisoč brezposelnih. Že zdaj imamo kar 15 tisoč več brezposelnih kot pred letom dni. Več 100 podjetij je že šlo v stečaj in vrednost delnic 20 največjih slovenskih podjetij je padla za 70% od leta 2007. Plače se nam ne višajo, vrednost našega premoženja pa pada. Danes večkrat slišimo, kapitalizem je vsega kriv in to je konec sistema tržne ekonomije. Toda ne bodimo čustveni in nostalgični. Premislimo, zakaj zares gre. Če trezno pogledamo v zgodovino, je model tržne ekonomije edini, ki lahko dolgoročno zagotovi gospodarsko rast in s tem delovna mesta. Alternativa temu je centralno-planska ekonomija, kot smo imeli v času Jugoslavije. Si res želimo izgubiti svobodo, da bodo drugi odločali, kaj lahko delamo? Se spomnite Markoviča in hiperinflacije, ko so bile plače in pokojnine praktično vsako uro vredne manj? Pa koliko ljudi je bilo nagrajenih zato, ker niso delali? Samo zato, ker so imeli dobre veze? Zdi se mi, da je včasih pri nas še vedno malo tako. Jaz želim živeti v svobodni in napredni družbi. Zato zagovarjam tržno ekonomijo, v katero pa se država umeša krat, kadar je to potrebno. Naloga države je, da regulira, da preprečuje bogatenje na nepošten način, tajkunstvo, da zagotavlja transparentnost in preprečuje korupcijo ter diskriminacijo, tako pri pridobivanju služb, razpisih, pri kreditih in subvencijah. Naloga države je tudi, da zagotavlja enakost možnosti in pomaga najšibkejšim. Želim si živeti v taki družbi, kjer bo tudi pri ekonomiji pravica enaka za vse. Država mora biti brezhibno urejen servis za vse. To pa ne pomeni, da nam vse prinese na krožniku. Od nas posameznikov je odvisno, kako te priložnosti izkoristimo. Samo iniciativnost, delavnost in odgovornost so bistvene za naš nadaljnji razvoj. V Sloveniji še vedno nosimo dediščino socializma in preveč polagamo v roke države. To ni kul. V Sloveniji je vlada sprejela kar nekaj ukrepov za rešitev iz gospodarske krize. Toda tudi po ocenah iz tujine ti ukrepi ne delujejo dovolj dobro. Prvi problem je v tem, da država davkoplačevalski denar namenja paradržavnim podjetjem, ki ne ustvarjajo novih delovnih mest. Namesto, da bi ga namenila tistim podjetjem, ki lahko zagotavljajo razvoj, nova delovna mesta in nas čim prej potegnejo iz gospodarske krize. Drugi problem je v tem, da država nima pregleda in nadzora nad tem, kako se denar dejansko porabi. Nekatera podjetja prejmejo denar za to, da ne bi odpuščale delavcev, potem pa, ko denar poberejo, to vseeno storijo. Če je naš denar tako porabljen, potem zadolževanje države ni upravičeno. Zadolževanje danes pomeni više davke v prihodnosti in nižjo gospodarsko rast. To bomo morali trpeti v prihodnjih generacijah. Iz evropskih skladov lahko črpamo sredstva in vlagamo v razvoj, inovacije in napredne tehnologije, ki so okolju prijazne. Evropska unija se zavzema za trajnostni razvoj in vlaga v projekte, kot je čista energija. Evropski parlament na podlagi najboljših svetovnih praks sprejema zakonodajo, ki lahko tudi nam pomaga, da take krize ne bomo imeli več. Evropa nas tudi v okviru Evropske strategije za rast in zaposlovanje spodbuja, da povečamo transparentnost javnih financ, da racionaliziramo javni sektor in da izvedemo potrebno pokojninsko in zdravstveno reformo. To nam bo pomagalo, da iz krize pridemo močnejši. Krize se ne smemo ustrašiti. Vzeti jo moramo kot priložnost. Priložnost, da se vrnemo k osnovnim vrednotam. Da z regulacijo zagotovimo transparentno vodenje investicij, kreditiranja in subvencij. Zdaj je čas, da pomagamo tistim podjetjem, ki lahko zagotovijo nova delovna mesta. In to trajna, tako da vlagamo v znanje, razvoj in inovacije. V moderne in okolju prijazne tehnologije prihodnosti. Pa da se naučimo bolje črpati evropska sredstva in olajšamo postopke.
Za tak način reševanja krize se bom zauzemal v odboru za ekonomske in monetarne zadeve v Evropskem parlamentu. Zato želim biti tvoj glas v Evropi.